neke snimaju dolje dvorani, zepaju tu krp pri nas, naš novi sosed. Strašni tip. Kak je šo sma to? Ej, naprosim, to je vse šov za televizijo. Jaz sem prepričan, da je pol tega boksa tako malo blef. Ja. Si res, moj me nage? Mislim, če bi te on s polovico svojim očim vdaril, mislim, pa ti se vstal, ne bi, mislim, vbil bi te. A veš kaj? A veš, da sem jaz rokoborbo treniral dva tedna v srednji šoli? Ja, ja. Ja, ja, če si ne bi roko spahnil, bi mi z mano danes to reklamo tle snemali. Da, da, ja, ja. Mislim, da, a daj, moj me, daj, no, mislim, daj, prosim te, no, mislim, ja. Razumeš. Dan, dan. Dobar dan, Andrej, naš novi sosed. Ja, ja. Čast mi je, spremljam se vaše dvoboje. Hvala lepa. Pa, dajmo se kar tikat. Mojmir. Mojmir, pozdravljam. Imate pa kar močen stisk roke. Mislim, imaš močen stisk roke, ja? Hvala. Kako ste, ne? V redu, v redu. Ja, ja. Veš, sva se glih sprašvala z Andrejem, kako bi bilo pa, če bi se mi dva malo probala tele na dvorišču, a veš, tako je malo zahec, ne? Ja. A tako? Izven ringa nikoli. Aha. Lahko pa mogoče se preizkusiš prvo najprej na treningu, pa potem vidimo, kako ja. Nadaljujeva. Kaj pa recimo kar tle, tako malo za degustacijo? Tik, tik, tik. Ne, ne, ne. Izven ringa nikoli. Šport je šport, pravila so pravila, vse je jasno. A daj, no, niti malo, kdaj pa zihr lahko malo, no? Ne, kot sem rekla, pravila so pravila. Kaj pa recimo, če te kdo izziva, ne? Če ti pa kdo tako prav orank na živ stop, kaj pa takrat? Izven ringa nikoli. Ja, kaj pa če ti recimo nekdo reče, da si mejhen, ali pa da zgledaš kot vrtni palček, ki je hodil na fitness, kaj pa prosim te, nič ni on takega misla, on samo rad včasih malo provocira. Mama, jaz take pubece, veš, ko to malo včasih provocira. Ja, ni pa nekaj, ni pa. Kaj pa to? Kaj pa da zgledaš, kada so te do 10. leta imeli zaprt ga v škatli s proteini, a te to razkur, a te to malo razkur, kaj? Andrej, kjer avto je njegov? Rdeči, eno prostorec. Eno prostorec. Joj. Au. Mojmir, ne mišti, da je bilo pametno, da mu povema, da to ni tvoj eno prostorec.